V četrtek 13. decembra je v večernih urah potekalo odprtje pregledne razstave likovnih del umetniške fotografije, kiparskih del in intarzije članov in članic Društva likovnikov in fotografov Slovenske Konjice v veliki in mali avli Centra za kulturne prireditve. Svoja dela je na ogled ponosno postavilo 27 članov in članic. Dela so nastala v kolonijah, ustvarjalnih delavnicah tekom celotnega leta. Z veseljem se lahko pohvalijo, da sodelujejo z mnogimi lokalnimi društvi na področju ustvarjanja likovnih del, dejavni so na področju medgeneracijskega sodelovanja, ustvarjali so z učenci iz osnovnih šol na Konjiškem, z otroki v vzgojno-varstvenih ustanovah, z Javnim skladom za kulturne prireditve Republike Slovenije, območno enoto v Konjicah in pri marsikaterem svojem projektu ne poznajo meja in ovir. Razstavljena dela so raznovrstna, obiskovalcem pa se ponudi ogled del v različnih tehnikah. Od realistične do poenostavljene abstraktne, grafike, kolorirane risbe, mastne krede, posebnost pa je velika intarzija, v katero je avtor vložil veliko truda, fizičnega napora in dolgotrajnega dela. Ukvarjam se kmetje z intarzijami, to je tehnika, ki je malo delovna stvarca. Vse delam pod okriljem mojega mentorja Didija Ramosa. Vse risbe grem prek njemu, da mi jih strokovno briše dela. Zaradi tega, ker tiska naredim, je potem, ko je zrezalo, je pač ali je v redu ali pa ni v redu. No, tole intarzije, ko sem letos naredil dve intarzije, zadnje večere po Da Vinčevi tej šifri. Prvo sem pa naredil pred 35 leti, sem pa dal bratu mojemu pokojnemu duhovniku za novo mašo. No, in sedaj sem pa rekel, zdaj bom še pa naredil zopet eno novo stvar, enako, pa sem šel video, da bi je oblikoval vse te figure in sem naredil še tole eno intarzijo, ki je danes tukaj na ogled. Ena je pa v Župnijskem domu v Konjicah se podaril, ki se pa v malo manjši obliki, mislim, v ožji obliki, so je pa enaka velikost. Tako da pač z njego močeval sem tisto, kar sem naredil. To je to, tudi pa ne moram povedati. Še naprej se ukvarjam z intarzijo in uživam v lesu in v tem, kam mi je pač narava da. Hvala, Franci. V vseh avtorskih razstavljenih delih je videti izpoved avtorjev, doživetja ob upoštevanju vseh zakonitosti kompozicije, perspektive ter pravilne uporabe tehnike ustvarjanja. Ustvarjalec mora vsa ta dejstva upoštevati, le na ta način gledalec dobi občutek zadovoljstva ob gledanju umetniškega dela. Pregledna razstava vseh postavljenih del bo na ogled do 29. januarja 2013 za vse ljubitelje umetnosti v veliki in mali avli Centra za kulturne prireditve v Slovenskih Konjicah. Ne morem mimo tega, da bi pohvalila vse naše likovnike. Predvsem imamo radi skupinsko delo, tako se veliko srečujemo pravzaprav vso leto v raznih likovnih kolonijah, potem pa seveda v delavnicah. Delamo skupaj z otroci v vrtcih, z šolarji v šolah, v vzgojenci v varstveno-delovnem centru, seveda tudi v Lambertovem domu. In povem, da so to dragocene izkušnje, ki jo potem s pridom uporabljamo tudi pri našem delu. V izobraževanju smo morda v letošnjem letu mečkeno zatajili v skupnem delu, vendar vem, da so naši člani toliko razgledali, da se izobražujemo s vami, kajti brez izobraževanja likovnega dela ne moreš ustvarjati. Takrat, ko pričneš delati, opaziš, vidiš, kaj ti manjka in kaj je treba pogledati oziroma kje poiskati pomoč, da prideš do rešitve, kar želiš prenesti na neko podlago. Morda še zdaj, ko smo naštevali Francija in pa tole, moram še povedati, da smo letos tudi dobili certifikat kakovosti za umetniško fotografijo na republiškem tekmovanju v Zvezi likovnih društev Slovenije. Dobila jo je naša Nika Železnikar. Seveda pa moram tudi pohvaliti članice Društva upokojencev v Konjicah in sicer skupine Spominčice, ki so se nam leto že drugo leto priključile k naši razstavi in se pokazale v čudovitih čipkah, pravzaprav kot umetniškemu delu. In če samo dopolnim to, da sem bila pripričana, da je idrijska čipka pravzaprav doma v Sloveniji, vendar sem se krepko uštela.
Preteklem letu sta bila zarpada v Savojskih Alpah in tam so bile tudi čipkarice, klekljarice, ki so prav enake vzorce klekljale, kot jih smo pri nas vajeni v naši idrijski čipki. No in skozi vseh teh prevajalcev in vsega tega prišli potem do rezultata, da so pravzaprav to Nizozemci in pa Čehi, ko so rudarji hodili na delo po raznih delih Evrope, prenesli to zvrst in to obrt med ljudi in če pomislimo, kje se pojavlja vse čipka, potem vidimo, da je to res. Dovolite mi, da se iz tega ali pa ob zaključku leta zahvalim vsem tistim, ki so trenutno nas podpirali v temle našem, torej da je prišlo do te naše razstave. Povem, da vzorno in čudovito sodelujemo s Centrom za kulturne prireditve, za splošno ljudsko knjižnico, za javnim skladom in pa seveda z vsem šolami in pa likovnimi pedagogi, ki ustvarjajo na teh šolah. Tako mi, običajni ustvarjalci ali pa tisti, ki se še učimo, kajti vemo, da se učimo vse življenje, lahko s pridom uporabimo to njihovo naklonjenost in jo uporabimo pri vsem tem ustvarjanju. Vse dobro v novim prihajajočem in upam, da nisem prva ženska, ki vam je zaželjela. Torej, ženska, ki vam je prva zaželjela. Ampak še nekaj, jaz v te vražene verjamem, tako kot tudi v tem resnicom. Če so želje prišle od srca, kar so zares meni prišle, vam želim vse dobro. In pa seveda veliko potrpežljivosti, mislim, da nam te tudi ne manjka. Hvala lepa. Milojka Brečko, Marja M. Cuk, Franjo Funken Frenk, Bojan Gajšek, Majda Jakopič, Aleš Jelenko, Helmut Jerak, Lora Jošenak, Ivo Kacbek, Karolina Krajnc, Vojko Kumer, Milan Lamovec Vidi, Miha Lamovec, Suzana Marot Suza, Tatjana Milosavljevič, Roman Padežnik, Olga Pšeničnik, Franc Ratej, Alojz Slapnik Gadi, Justina Strašek Stina, Arpad Šalamon, Tilen Šenk, Silva Škerget Silvija, Heda Vidmar Šalamon, Erik Vodenik, Ana T. Živčič. Klekljano čipko v miniaturi razstavljajo članice skupine Spominčice Društva upokojencev Slovenske Konjice. Vida Bezenšek, Erika Golčar, Zvonka Krajnc in Sofija Voler.